Ponovno pozdravljeni v nogometni oddaji Druga liga. Danes vam bomo v uvodnem delu predstavili nogometni klub Roltek Dob. Sledila bo reportaža derbija Druge lige med Roltek Dobom, ki je gostil Bravo 1 Interblok. Po reportaži kot ponavadi sledi pregled rezultatov četrtega kroga lige, ligaška lestvica in najboljši strelci. V rubriki Turbo nogomet bomo nadaljevali pogovor o izzivih sodobnega nogometa s priznanim nogometnim kontrolorjem sodnikov Dragom Kosom. Kot mladega talenta bomo danes poznali komaj 13-letnega Žana Ovnika, mlado upanje nogometašev Šenčurja. V nadaljevanju vam bomo podrobneje predstavili napadalca Aluminija iz Kidričevega, Marka Kmetca, ki je uspešno kariero na Slovenskem kronal z osvojitvijo lovorike najboljšega strelca v sezoni 2002-2003 z ljubljansko Olimpijo. Oddajo bomo seveda zaključili tudi s povabilom na tekme 5. kroga lige in z nagradnim vprašanjem, preko katerega se boste lahko potegovali za nagrade, ki jih poklanja Nogometna zveza Slovenije. Igranje nogometa v Dobu ima že dolgoletno tradicijo, ki dosega že več kot 60 let in nam pravi, da se je v Dobu igral vedno lep in kvaliteten nogomet. Zgodovina kaže, da so igrišča in objekte Dobljani zakoličili in postavili že v zgodnjih 40 letih prejšnjega stoletja. V razvoju in programu dobskega nogometa lahko štejemo presečno leto 2002. Takrat so se Dobljani odločili, da postavijo temelje mladinskega nogometa, v katerega so privabili otroke od 6. leta naprej. Tako so vzgojili mladinsko ekipo, ki je imela v sezoni 2007-2008 izjemne rezultate, ko so suvereno osvojili prvo mesto v konkurenci ekip, ki so imele svoje temelje v prvoligaških igralcih. Njihova statistika je bila zares impresivna, 23 odigranih tekem, 21 zmag in samo 2 poraza, z razliko v golih 133-13. V sezoni 2010-2011 pa je sledil največji uspeh v zgodovini kluba. Uvrstitev članske ekipe v drugo slovensko nogometno ligo. Krajevna skupnost Dob ima kar nekaj uspešnih društev. Eno izmed najbolj uspešnih je vsekakor nogometni klub Roltek Dob in pa s tem tudi športno društvo Dob. Na krajevni skupnosti se ves čas trudimo, da nekako sledimo njihovemu razvoju, vendar so nas z vstopom v drugo ligo kar malo prehiteli. Tako da mi bomo še vedno se trudili, predvsem pri mladinskih kategorijah, pomagati po svojih najboljših močeh. Določena sredstva že namenjamo za razvoj nogometa v Dobu. Verjamem, da jih bomo še kar nekaj, predvsem, kot sem rekel, na vzgoji mladih je predvsem poudarek, da te otroke spravimo na to zelenico, da niso prepuščeni ulici in pa da nekako dobimo kader za to drugo, mogoče nekoč tudi prvo ligo. Kar se tiče članskega moštva NK Roltek Dob, je naša ambicija v tem prvenstvu, da stabiliziramo klub, da ne gremo iz ene skrajnosti v drugo, ampak da smo tu v zlati sredini in seveda, če je možno, gremo na višja mesta. Nogometni klub Roltek Dob deluje v okviru športnega društva Dob, ki ima že dolgo tradicijo, saj bomo v letošnjem letu praznovali več kot 50 let športnega udejstvovanja v Dobu. Dob, nogometni klub, sestavlja več ekip, trenutno je 7 selekcij od najmlajših, to je U7 pa do članskega moštva, ki tekmuje v drugi slovenski ligi. Skozi zgodovino smo tekmovali v raznih ligah, medobčinskih, občinskih, pa do vrha, ki mislimo, da je v prejšnjem letu, ki smo ga dosegli z uvrstitvijo vseh selekcij v višji rang. Kar se tiče članskega moštva NK Roltek Dob, imamo ekipo sestavljeno imamo super kombinacijo starejših, mlajših fantov, imamo odlične pogoje za delo. Tu bi se zahvalil vsemu klubu, ki prostovoljno delajo, ki nam omogočajo, da lahko mi maksimalno delamo na igrišču. Vadbene površine zajemajo veliko igrišče za nogomet, potem je malo igrišče, ki je z umetno travo, do vadbenega igrišča, 1,5 hektara, ki ga imamo, na katerem imamo vse pomožne selekcije.
Kot infrastrukturo lahko izpostavimo, da smo bili tudi eni izmed prvih, ki smo imeli nočno razsvetljavo, tako da smo v preteklosti že par tekm odigrali tudi pod reflektorji. Imam srečo v ekipi, ker imam Željka Mitrakoviča, ki je na koncu svoje kariere, ampak z svojim igranjem in z svojim znanjem prenaša na mlade igralce vse, kar se je naučil v dosedanji karieri. In tudi drugi igralci, kot so Klemen Kusl, Edi Smešanovič, Škof Blaž, so tu, ki jih mladi igralci posnemajo in imajo odlične pogoje, da bo enkrat postali dobri nogometaši. No, vsekakor vsa dejavnost, ki smo jo našteli, pa zahteva ogromno finančnih sredstev. Tu pa moram reči, da imamo druge probleme, da vsak evro, ki ga dobimo, ga skrbno obrnemo, da poskušamo iz evra narediti najmanj 2 in vsi sponzorji, prijatelji, starši in tisti, ki nam pomagajo, dobro vejo, da znamo z denarjem, da znamo gospodariti in da ga dobro obračamo, tako da nam zaupajo. Tako da jaz bi se vsem trenerjem, vsemu vodstvu športnega društva Dob oziroma nogometnega kluba Roltek Dob zahvalil za ves trud, ki ga vložijo v predvsem mladinske selekcije in pa tudi člansko ekipo, in jim zaželel še veliko uspehov, ter pa se jim zahvalil, da so se pravi kraj Dob ponesli tudi širom Slovenije v drugo nogometno ligo. Na derbiju 4. kroga druge slovenske nogometne lige sta se v Dobu pred polnimi tribunami pomerila domači Roltek Dob v modrih in Bravo 1 Interblok v belih dresih. Prvo pravo priložnost za Bravo 1 Interblok je imel Šporar v 8. minuti, Vezirovič brani. Na drugi strani akcija Roltek Doba. Vuk poda Kunstlju, ta Stanku, ki z glavo strelja čez gol. V 19. minuti šahmat Doba v 3 potezah. Stanko poda Klopčiču, ta Vuku, ki mu iz neposredne bližine ni težko zadeti. Sledita še 2 strela Dobljanov iz roba 16-metrskega prostora. Najprej poskuša Stanko, potem še Klopčič. V 39. minuti nov poskus Šporarja, vendar je Vezirovič zanesljiv. V enem izmed zadnjih napadov Roltek Doba v prvem polčasu Klopčič poda Stanku, ki prodre po desnem boku in uspešno zaključi za 2:0. Isti igralec je zapretil tudi na začetku drugega polčasa, vendar je sledila sjajna obramba Božjaka. V 78. minuti prosti strel Vrhovca. Žoga se odbije od živega zidu in zleti čez gol. Že 2 minuti kasneje je lepa akcija za Bravo 1 Interblok. Najprej Vrhovec poda na levo stran, kjer žogo pričaka Fortin, ki zaposli izkušenega Grabiča. 2:1. V 87. minuti še strel Klepčarja, ki zleti visoko čez gol. Končni rezultat Roltek Dob 2, Bravo 1 Interblok 1. Po slabi predstavi v Celju je bila to za nas zelo pomembna tekma, da si povrnemo samozavest. Rad bi čestitil nasprotniku na fair in korektni igri. Mislim, da smo začeli dobro, ampak je potem v nadaljevanju prvega polčasa se pokazala pač motivacija in tudi kvaliteta izkušnje domačih. Mislim, da smo dobili tam v sredini prvega polčasa, pa tudi ob koncu pravo lekcijo iz enega takega resnega nogometa, ki mu pač nismo bili dorasli. Drugi polčas smo potem se mogoče malo spustili, se odločili, da bomo igrali svojo igro, šli malo bolj na polno. Tako da mislim, da drugi polčas lahko fante sam pohvalim. Težka tekma v težkih razmerah, vsaka ekipa si je priigrala svoje priložnosti, mi smo 2 izkoristili, oni pač eno in jaz mislim, da smo zasluženo zmagali. V soboto 27. avgusta so nogometaši nogometnega društva Dravinja Kostroje na Konjiški Dobravi odigrali 3. tekmo doma v 4. krogu druge slovenske nogometne lige. Tokrat so gostili ekipo Aluminija iz Kidričevega. 3. tekmo na Konjiškem štadionu si je ogledalo 250 gledalcev, ki so videli kar 6 golov, od tega 5 v domači mreži. Domača ekipa je namreč srečanje izgubila z izidom 1:5. Mrežo domačinov je v 20. minuti načel Alen Ploj, ki je poleg prvega gola dosegel še nadaljnja 2 za goste in tako dosegel hat-trick na tekmi v Konjicah.
Drugi gol je padel kmalu in sicer v 29. minuti, tretjega pa je po prekršku domačinov Alen Ploj dosegel iz kazenskega strela z bele točke v 32. minuti. Ob tem prekršku sta porumenela dva igralca Kostroja, Tadej Gaber in Sebastian Čelufiga. Tudi naslednja dva gola je dosegel isti igralec Aluminija Robert Kureš, ki je mrežo domačinov zatresel v 45. minuti in kmalu po pričetku drugega polčasa v 49. minuti. Domačinom je uspelo častni gol doseči v 50. minuti, ko je Matija Petrak uspel poslati žogo za hrbet gostujočega golmana iz Kidričevega. V Šenčurju sta se v četrtem krogu pomerila Garmin v rumeno-modrih in Šampion Celje v modrih dresih. Najprej je za domače neuspešno po boku poskušal Grvala. Na drugi strani predložek gostujoče ekipe z desne strani zaključi Kožar. Še ena priložnost za Šampion Celje. V 33. minuti Ajdovec z glavo strelja čez gol. V 45. minuti Žagar s spektakularnim evrogolom popelje Šampion Celje v vodstvo. V drugem polčasu strel iz kota za domače, kjer Aljančič spremeni let žogi proti golu, žoga zadane še gostujočega igralca in konča v mreži. 1-1. Še dva nevarna napada domačih po levi. V prvem Božičič po predložku z glavo meri premalo natančno. V drugem je ta igralec bolj natančen. Najprej lepo zaustavlja globinsko podajo in potem s spretnim lobom premaga vratarja za končnih Garmin Šenčur 2, Šampion Celje 1. V Krškem sta tekmo četrtega kroga odigrala Krško v zelenih in Kalce Radomlje v rumenih dresih. Prvo pravo priložnost za goste je na tekmi zapravil Škafar. V 10. minuti velika priložnost za domače po podaji Ribiča, vendar Špelic z glavo strelja naravnost v vratarja. 3 minute kasneje po podaji Pilipoviča iz kota za Krško poskuša še Drnovšek. Na drugi strani Avdićev strel zleti visoko čez gol. V 37. minuti Dežmarju iz akcije, ki jo je začel Špelič, ne uspe premagati Biščaka. Zato pa je bil bolj uspešen njegov soigralec Lulić, ki je zadel po prostem strelu Pilipoviča. Tudi drugi polčas se je začel razburljivo, za zadeto stativo Dežmarja. V nadaljevanju v kazenskem prostoru Krškega Petric izbija nevaren predložek Snoja. V 53. in 54. minuti za goste iz Radomelj iz prostih strelov obakrat poskuša branilec Varga. Radomljani so še naprej lovili rezultatski zaostanek, vendar sta bila tudi Avdić in Seferović nenatančna. Zato pa je na drugi strani Mostrlič, ki je v igro vstopil v drugem polčasu, lepo našel luknjo v gostujoči obrambi in zadel za vodstvo Krškega za 2-0. V 81. minuti napako domače vrste ni izkoristil Snoj. Na koncu še dve lepi obrambi, najprej Veličeviča po strelu Rožmana in nato še Biščaka po poskusu Smukoviča. Krško, Kalce Radomlje 2-0. V bistvu so pravila glede tega, kdaj mora sodnik obsoditi 11-metrovko jasna. Kadarkoli je storjen prekršek in je čisto vseeno, ali je prekršek storjen zunaj ali znotraj kazenskega prostora, seveda pa se vsi sodniki zelo dobro zavedamo, da 11-metrovka pomeni skoraj da zanesljiv gol. Moram reči, da sam sem slovil kot sodnik, ki je bil zelo trd na 11-metrovka, kar pomeni, da nisem tako zelo rad piskal 11-metrov. So pa tudi sodniki, ki z lahkoto pokaže na belo točko, ampak to je od sodnika do sodnika različno. Jasno pa je, da tu ne bi smelo biti nobenih pomislekov. Če je prekršek, je 11-metrovka in to morajo vsi sodniki obvladati. Prepričan sem, da v zadnjih letih da ni bilo primera, kjer bi bil sodnik v Sloveniji podkupljen za to, da bi sodil na takšen ali drugačen način. Spomnim se primerov iz daljne preteklosti, ampak mislim, da ta trenutek so v Sloveniji dosti bolj problematični igralci, ki stavijo v bistvu na svoje tekme proti svoji ekipi. Z drugimi besedami, ki igrajo načrtno zato, da bi izgubili in seveda potem to povzroča velike težave, ne samo klubom, to povzroča težave regularnosti celotnega tekmovanja, ampak
tako pač je v vseh ligah, kjer klubi ne razpolagajo z zadostnimi sredstvi, da bi lahko zagotovili obstanek oziroma ekonomsko preživetje svojih igralcev. Kar se tiče prihodnosti slovenskega nogometa, sem optimist. Prvi zaradi tega, ker se infrastruktura očitno izboljšuje. Reprezentanca zdaj že kar nekaj let igra konstantno dobro. Seveda bodo tudi še padci, ampak krivulje se nedvomno vzpenjajo navzgor. Zelo dobro se dela z mladimi. Edino, kar še manjka v slovenskem nogometu, so sponzorji. Razlika med prvo in drugo nogometno ligo v Sloveniji obstaja, vendar ni tako zelo velika, kot mogoče v nekaterih drugih ligah. To se pozna tudi potem, ko se v Sloveniji celo zgodijo včasih klubi, ki pridejo iz druge lige v prvo, nimajo tako veliko težav z prilagajanjem na prvo ligo, kar se igre same tiče. So težave, kar se tiče recimo organizacije, potrebnih sredstev in tako naprej, ampak zelo velike razlike pa ni. V drugi slovenski ligi se pozna, da so v večini primerov gledalci dosti bolj s srcem za svoje klube. V prvi ligi so gledalci že malo razvajeni. Poleg tega vedo, da igralci igrajo za denar in jim včasih ne odpuščajo tudi najmanjših napak. V drugi ligi je denar, ki ga dobijo igralci, zelo majhen in večina njih igra še vedno zaradi veselja iz srca. In to gledalci znajo ceniti in se seveda potem to pozna tudi na navijanju. Nogomet se mi zdi zelo zanimiva igra, predvsem zaradi tega, ker je za človeka dosti neobičajno, da žogo vlada z nogo, kar pomeni, da je potrebno kar dosti treninga, da se ljudje oziroma nogometaši naučijo brcati tako, ko brcajo, nekateri postanejo pravi umetniki. Seveda potem pa na to še pridodamo ekipo, se pravi 11 igralcev, ki morajo sodelovati med sabo, ne tako velik gol, če ga želiš zadeti za nogo, in seveda nasprotna ekipa je ravno tako 11 igralcev, ki storijo vse, da ti ne bi zdel gola. Tako da je, mislim, nogomet tako z vidika fizične pripravljenosti, taktične pripravljenosti, pa tudi tega, kar mora igralci imeti v glavi, zelo zahteven šport. Žan Ovnik je 11.4.2011 napolnil komaj 13 let. Igra za starejše dečke v državni ligi za klub Velesovo Šenčur. Je eden najmlajših v ekipi, saj je večina fantov leto starejših, vendar tudi v tej konkurenci se Žan znajde odlično. Za nogomet so me navdušili moji prijatelji, skupaj smo ga začeli igrati pri 6 letih. Šenčur je trenirati odlično, saj so odlični trenerji in lepo se je družiti s prijatelji iz vasi. V športu je najbolj popularen predvsem nogomet, to pa zato, ker veliko ljudi v Šenčurju trenira nogomet. Da me ima za talenta v klubu mi pomeni zelo veliko, ker to pomeni, da z nogometom lahko uspeš. Nogomet igram na poziciji veznega igralca. Za dobrega vezista je pomembno, da hitro daje žogo, da veže igro, saj je veza srce nogometa. Pred ostalimi soigralci je še posebej moja prednost nogometna tehnika, hitrost pa ne ravno. Trening je najbolj pomemben od vsega. Na treningu se naučiš in utrdiš svoje delo, da lahko na to pokažeš na svoji tekmi. Mislim, da moji starši na prvo mesto postavljajo šolo, saj jih skrbi zame, da če bi staknil kakšno poškodbo in se ne bi moral z nogometom več preživljati, da bi si lahko poiskal dobro službo. Moji plani za prihodnost so, da bi uspel z nogometom in se z njim preživljal celo življenje. Moja želja je, da bi zaigral v nogometnem klubu Barcelona, to pa zato, ker bi rad igral tako kot oni. Od slovenskih igralcev mi je najbolj všeč Birsa, saj je levičar tako kot jaz in daje zelo lepe gole. Za slovensko reprezentanco bi igral zelo rad, saj bi me gledala cela Slovenija. Marko Kmetec je legenda Skidričevega, kjer je pri tamkajšnjem drugoligašu Aluminiju začel nogometno kariero in jo sedaj počasi tudi zaključuje. Še vedno aktivni nogometaš je rojen napadalec, ki je svoje zlate trenutke doživel v Mariboru in pri ljubljanski Olimpiji, pri kateri je v sezoni 2002-2003 osvojil tudi laskavi naslov vodilnega strelca prve slovenske nogometne lige. Po tem obdobju se je za 3 sezone preselil na Ciper, kjer je ravno tako nadaljeval z zabijanjem golov. Z družino se je nato ponovno vrnil v domovino, kjer sedaj želi tudi ostati. Zdaj bi šla malo na vašo kariero. V prvi ligi ste prvič zaigral za Muro in takrat se mi zdi 2 sezone praktično, da ni bilo neke omembe vrednih golov. Pol pa kar naenkrat
pa doživel preporod pri Mariboru in začel zabijati gole. Kaj se je zgodilo v tistem obdobju? Ja, res je, prve ligaške korake sem naredil v Murski Soboti. Takrat sem bil zelo mlad, v Mursko Soboto sem šel z 18 leti. Vmes tudi sem odslužil vojaški vojni rok in mislim, da to bil ta razlog, ker nisem redno treniral. Ampak potem, da po 2 letih sem tudi nabral neke določene izkušnje, ki mi je bilo potem lažje in v Mariboru to dokazal in zadev tudi dosti krat. Iz Maribora ste naredil en, ko bi rekel, tak prestop. Se mi zdi sezona 98-99 ste šel iz Maribora k Olimpiji. Kako so takrat vaši navijači to potezo sprejeli? Ja, ni bilo glih lepo, ne? Ampak mislim, da odločil sem se pač po svoji želji. Takrat je tudi Nastja Češov z mano, tako da smo šla v paketu v Ljubljano. Navijači pa kot navijači vemo, da vsak navijač ima rad svoj klub in vem, da je bilo dosti pisem, ki je prihajala nogometni klub v Ljubljano, dosti pogovorov po telefonu, vem tudi, da smo mogli menjati telefonsko številko, ampak na koncu po pol leta se vse pozabilo in vse normalno teklo naprej. Pa so vam zelo žvižgali, bolj kot ostalim, ko ste prišel kot gostujoča ekipa? Ja, spomnim se, da prvo tekmo derbi smo imeli v Mariboru. Takrat sem tudi zadev za Olimpijo na 1:1 in spomnim, da polni stadion mi je žvižgal in... Kaj hujšga? Ne, nogomet je taka igra in to je to. To je to. Potem ste leta 2002-2003 postal prvi strelec Slovenske nogometne lige, ne? Ja, to v Ljubljani. Takrat smo imeli zelo dobro ekipo, lahko tudi naštejem, da starejših igralcev je bil Prosinečki, Rudonja, Pavlin in par nas mlajših in dobro sem se takrat dobro igral, bil sem v formi in zadev doskrat in na podlagi tega sem se potem tudi, lahko rečem, prodal in uspešno igral 3 leta v tujini. In potem po Olimpiji ste šel pa direktno na Cipr in to kar za 3 leta. Očitno vam je zelo godilo biti na Cipru na eni lokaciji toliko časa in sem bil zadovoljen tam. Ja, sigurno sem bil zadovoljen. Na Cipru je zelo, Cipr je nasprotno zelo lep, igra se dober nogomet in kot klima takšna in je zelo odlična in sem ostal 3 leta in s tem, da družina bila tudi zadovoljna, da me vsem ugajalo in na koncu uspešno. 3 leta sem odigral tam in mi ni žal. Kaj bi izdvojil, da je bilo recimo drugače kot pri nas, kar se samega igranja tiče, ali pa vse, kar je povezano s tem? Največja razlika v tem, da vsak klub ima dosti tujcev. Tako pri nas je bilo 15 tujcev. Ni omejitev tam? Ja, praktično ni omejitev je, ampak vemo, če si v Evropski uniji, se ne šteješ kot tujec. In oni so večina te igralce iskali in vsak klub res je privoščil kar dosti tujcev in zato je ta nogomet na te kvaliteti dobil in s tem, da so bili zelo pogoji in praktično izplačila dosti kvalitetno, da se dosti igralcev odišlo v tujino in to igrati na Cipru. In tudi, ne samo v Sloveniji, tudi na Cipru ste bil prvi igralec ekipe oziroma prvi golgeter, ne? Ja, res je, bil sem od 3 let, sem bil 2-krat prvi strelec ekipe. Se pravim, ta forma je verjetno stala od Slovenije še in sem potem pač nadaljeval to. Je bila tista sezona, ko ste osvojil ta naslov prvega strelca Slovenske nogometne lige v Sloveniji za vas nekaj posebenega, 2002-2003? Ja, sigurno, vsak cilj napadalca je, da proba postati strelec lige. Meni je to uspelo in sigurno sem zelo zadovoljen. Ciprški nogomet pa nasploh je znan po zelo veliko tujcev je tam. Pri nas v ekipi je bilo 15 tujcev, tako da praktično vsi smo bili z nekih drugih držav in smo se pač prilagodili temu, ampak na koncu moram povedati, da je bilo zelo dobro v Cipru. Imeli smo tudi dobre rezultate, celo smo iz Intertota prišli v kupu UEFA prvo kolo in mislim, da sem tam tudi naredil neko svoje ime in se še zdaj redno slišim z bivšimi igralci in to je to. Kaj pa, glede na to, da ste igral v grškem delu otoka, a je to bolj kaj podobno grški ligi, v tem smislu je to čisto nekaj drugega? Ker vemo, v grška liga to razmere niso glih urejene, plačila zamujajo, organizacija kluba
ne teče transparentno. Ja, jaz mislim, da oni kopirajo Grke, ampak tisti čas v 3 letih, kaj sem jaz bil tam, sploh ni bilo problema z plačilom in zdaj slišim, da imajo pač neke probleme, ampak upam, da to čim prej rešili. Super. Kaj pa jezik? Kako ste komunicirali? Ja, komuniciral sem pač v angleščini, na koncu sem že malo znal grščino. Imel pa sem tudi 2 soigralca iz Slovenije in praktično prvo leto nas je bilo kar dost, mislim, okrog 10 iz Slovenije, ampak večina tujcev pa je bilo z bivše Jugoslavije. Zdaj ste ponovno tle, na domačih tleh, pri Aluminiju. Je to vaš zadnji klub? Jaz mislim, da ja, ker vedno mi je bila želja, da kje bom začel, bi tudi končal kariero in jaz sem siguren 1000%, da bom končal tukaj. Super. Imate že kakšne ideje, kaj boste pa v prihodnosti počel? Dobro, zdaj nekih idej čisto nimam, ampak cilj mi je, da ostanem tu v klubu, da probam pomagati tem mladim nogometašom in tudi sigurno prvi ekipe še naprej, da bi bili uspešni in imeli čim boljše rezultate. Pari 5. kroga druge slovenske nogometne lige. Soboto 10. septembra šampion Celje, Dravinja Kostroj in Bravo 1 Interblok Garmin Šenčur. V nedeljo 11. septembra Kalce Radomlje Šmartno 1928, Aluminij Krško ter Bela krajina Roltek Dob. Nagradno vprašanje za naslednjo oddajo se glasi: kdo je vodilni strelec druge slovenske nogometne lige po 4 odigranih krogih? Mail je še vedno uredništvo afna.nzs.si, zmagovalka iz prejšnje oddaje pa je Nives Žveglič, ki prejme šal slovenske nogometne reprezentance. Zaradi reprezentančne pavze se vidimo čez 14 dni. Uživajte, kjerkoli že boste.